Predvsem bi spostavil eno transformacijo ekipe, predvsem v mentalnem smislu. V jesenskem delu smo nekako želeli oziroma začeli postavljati smernice, kako in kaj je potrebno delovati na igrišču, nizen igrišča v Mariboru, z pripravami in potem z skupnim ciljem, ki smo si ga postavili, da želimo napredovati v vseh segmentih, tako kot igralci, tako kot osebe, smo tukaj naredili dober, čvrst korak, to pa ne pomeni, da smo s tem zadovoljni. Ja, to so stvari, ki so že se zgodile, katere smo že ogromno krat pogrevali. Dejstvo je, da so nas te stvari naredile močnejše ali pa odločitev nas je naredila močnejše, še bolj zagrizeni smo bili v dokazovanju, predvsem sami sebi. To je en velik plus tako strokovnega vodstva kot igralcev, plus ljudi v klubu, ker vsi delamo v dobrobit seveda celotnega kluba, vemo pa, da je igrišče oziroma da je prva ekipa Lokomotiva, katera vleče vse naprej. Zelo pomembno je, da smo rezultatsko uspešni, zelo dobro ste dejali, kar se tiče konstantnosti, je zelo težko jo doseči, mi smo jo imeli, je pa dejstvo, da se te stvari morajo nadgrajevati tudi v prihodnosti. Glede vsega skupaj, kar se tiče te konstantne, zelo dobro, da smo oziroma zelo dobra smer, ker zadnji tekmo smo dobili proti Celju doma, nič proti ena, in potem nanizali 20 tekem brez poraza, nažalost spadli iz pokala, kar tudi ima svoje razloge, ampak dejstvo je, da smo rezultatsko bili v pokalu neuspešni in to je bil eno cilje, o katerega nismo izpolnili, kar pa lahko popravimo in želim popraviti v naslednji sezoni. Zelo pomembno je, da so gledalci prepoznali naše delo, da se vračajo, da so podpora, da se zavedajo, kar je meni zelo všeč v zadnji tekmi, da ne more biti vedno vse optimalno in veselje gledalcev ob neodločenem izidu pomeni, da so začeli prepoznavati, kaj pomeni tekmovalnost, vsaj tako se zdi, bom videl v prihodnji sezoni, kaj pomeni tekmovalnost in kaj pomeni biti pragmatičen tudi v tekmah, kjer si marsikdo želi drugačen razplet. Individualne nagrade so vedno plod nekega dela, še posebej, če pridejo z strani tvojih tekmecev, nasprotnikov, bom rekel, na igrišču seveda. Tako da je ena potrditev in ob enem motivacija, zagon za nadaljevanje in za ponavljanje ali pa nadgradnjo tega. Zdaj, pogrešal v reprezentanci, če bi se mene vprašal, bil kakšen igralec več, ampak selektor je ta, ki bo odgovarjal za rotacijo, selektor je ta, ki je izbral, upam, verjamem, da v najboljši meri in lahko smo veseli, da smo lahko enega evropskega igralca vrnili na pot, katero si želel in mislim, da smo z priimkom Iličiš na evropskem prvenstvu dosti bolj prepoznavni. Zakonovo so delo analize, da nastavimo smernice, kaj je bilo dobro, kaj je bilo slabo, kaj lahko nadgradimo, kaj moramo omakniti, enostavno biti pripravljen na začetek priprav in nastaviti smernice in jim slediti v samih pripravah, da smo lahko tekmovalni in konstantni, kar večkrat poudarjam, tudi v naslednji sezoni. Lahko smo pozitivni v tej smeri, seveda je odvisno vse od nas, zato ker se sezona je zaključena, zgodovina se pozabi, pod narekovaji enostavno v zgodovini ne živimo, to ostane v spomini, živimo v sedanjosti in v prihodnosti. In v prihodnosti boš živel tako, kako boš sedaj delal. In to je zelo pomembno, da smo v tem segmentu čisti v glavah, da fanti pridejo lačni motivirani, ker začnejo vsi z nule in dokazovati se potrebno dnev v dan. Če, in to so dokazali, da v tej smeri znajo razmišljati in želijo v tej smeri razmišljati, ker jih to dela boljše, kolektivnejše in bolj konstantne, upam in verjamem, da bomo v tej smeri premikali. Cilj je dvojna krona.